zgodovini in na drugi strani Alešem Pajovičem, ki je drugi najboljši strelec v zgodovini. Na pripravljalna tekma slovenske reprezentance pred odhodom v evropsko prvenstvo. Že dolgo nismo videli Slovenijo v tako močni postavi, kot bo igrala danes, ampak kljub temu je nekaj poškodovanih igralcev igrala v olimpijskih kvalifikacijah. Za zdaj kaže, da bo in da bo sta dva. Bila ta olimpijska zasedba najštevilčejša v zgodovini, bi rekel, udeležb olimpijskih iger, tako da ja. Branila najmočnejšo postavo in očitno z obrambno formacijo. Avstrijcev je levi zunanji Bilik, ki igra pri nemškem prvaku v letni sezoni v zelo dobri formi, tudi podaljšal zvestobo tem nemškem velikanu, tako da tukaj priti največje navarnost. Živković na krilo, zdaj se naši dobro branijo še enkrat. Živković zdaj po statusu reprezentanci stažu, ampak kljub temu Novak igra v nemški Bundesligi prevecelju zelo, zelo dobro, je res v dobri formi, celo med boljimi strelci nemške Bundesligi. Igra na Bilik, sicer po rodu Ukrajinec, le zdaj ta izvrstni rokometaš, izjemno je odigral tole za Sisljasa Wagnerja. Gosti je torej vodijo z ena proti nič. Mačkovšek se je dvignil v vratih pa. Še enkrat je bil povsem sam Wagner. Tokrat proti napad. Kodrin je sam in Kodrin je izenačil na. Tukaj je Wagner tisti, ki se prosto giba po teh šestmetrski liniji. In tukaj Udecek, Živković in žoga za Slovenijo. Le Bombač, ki je potegnil preko sredine. Bombač do Lenec in dovolj prostora za Kodrina, ki je zadev. Ta dobra obramba Bombače, ki je ukradel žogo, se je potem kronala z zadetkom. Obramba. Naši spet s hitrim protinapadom, tokrat do. Spremljamo, to ima tudi naraje in tukaj je dobro izkoristil zadetek. Ta prehod iz obrame v napad, torej deluje v teh uvodnih minutah. Ta napaka Avstrijcev zdajle. Bilik pa tokrat na krilo in uspešen. V Bundesligi potem je tukaj desni zunanji Živković, ki igra na Poljskem. Tudi zadetek sedaj iz levega krila, ki so ga dosegli igralec, ki igra v Mađarski, to pomeni igrajo timbe. Dobro je zdaj popravil Domen Novak tole. Na Avstrijci so prišli do strela, sijajno pa po zaslugi Urbana Lesjaka. Bombač je prodrl spet do Novaka in Novak še enkrat uspešen. Spet okoličine niso takšen. Poglejmo še enkrat, vidimo, da se vratar nekako. Za zdaj brez kazni na eni ali drugi strani. Izgubljena. Dejan Bombač sam tokrat. In 7 metrov ka po prekršku. Nekako ukombinirati v to kolektivno igro, tako da Bombač je tukaj zelo koristni, kar se tega tiče. Bilik zdaj z dvema krožnima napadalcema, Avstrijci, Živković. In išlo se jim je z dvema krožnima. Avstrija je znižala na 5-3, naši pa spet hitro preko sredine. Sukoležnik se bori. Postavljam tako, da ni videl, tukaj gledamo, se je boril prvo z enim, potem se je obrnil, seveda na kontra stranke sta ga dva pričakala in sodnika sta tu pravilno. Tukrat je Živković, Dolenec, lepo doda, žal malce slabša podaja, ki je Mačkovšek ni ukrotil, proti napad Avstrijcev, ki ga je. Naši ne oklevajo, Dolenec, Sukoležnik je sam, tudi Sukoležnik. Živković in Živković je zadev. Malce nesreče so imeli sami že v tistem prvem polčasu. Tisti, ki je v Gummersbachu po dveh sezonah v nemški Bundesligi nekako našel. Pri Avstrijcih vrača Tobias Wagner. Strelec te ekipe nekako ne dobi uporabne žoge, oziroma žoga ne prije do njega. To še mi ne moreš imeti in vključevati krila. Novak je povsem sam na krilu in to bo zlahka zadev. Vidimo tukaj Domen Novak že kar nekaj lepih zadetkov ravno z te krilne pozicije. Na drugi strani tudi Kodrin je dobil že uporabno žogo in to je tista raznovrstnost,
veliki savet. Kutecek in zadev je Lukas Kutecek. Redko Mačkovšek je bil na igravcu, tukaj bi moral Kudrin zapirati. Dolenec. Nekaj taktičnih rezerv še ima. Uroš Zorman. Spet je sam Wagner na črti. Ti so izenačili z igralcem manj. Brez prekrška. Kutecek, Živković in spet je lepo zadev. Ti gol in Avstrija vodi. 8-7. Dolenec pod rokami obrambe. Zdaj že kar spremenjena postava Slovenije. Vidjeti tempo oziroma preprečiti precej igro sprožen podaljši. Bombač že lepo do Kodrina. In Kodrin je lepo že to tudi pokazal. No, še ena izgubljena žoga. Tokrat gre sam Drobež. In zadev je Jerne. Je zamenjal Novaka. Kutecek sam. Ja, kot se ugotovijo, obramba je veliko slabši del slovenske igre na tej tekmi. V napadu gre. In pa še dobro so se zdaj vrnili naši. Cekte, Kodrin je spet sam. Kodrin gre sam. In zadev je Tile. V rokometu vračanje v obrambo. Sprememba na desni strani, tudi v avstrijskem napadu, tule je novi igralec Janko Božovič. Kurišča. Zarabec na mesto Bombača na sredini poizkuš, tako da Filik ima še te. Potem normalno teka. Zarabec je krenil, napravil Horžen oziroma Jovičič. Zdaj je globoka obramba Slovenije. Da sprememba, pa potem se je Bilik sprehodil. Išče priložnost, če pride obramba ven, je od spoda igralec, ki je vtekan druga prostega igralca, krožnega padalca sam, ali pa sam zaključen. Horžen se je odlik. Če bi Nik Henigman ostal sam za krožnega padalca, bi seveda potem tukaj dobil dvominutno kazen, pa Kjovičič je tukaj zapisal. Na voljo za Avstrice. Bilik je že postavljen za to, da bo zaključil sam. In Zarabec. Jovičič lepo. Kutecek, Božovič poizkus na krilo in uspešno. Bi čas, da se lahko vrne v obrambo, da pride do te menjave vratarje, da se postavijo in seveda, če že pride do zadetka, je pa to akcija popolnoma uspela. Marguč je sam, lahka iz... Ljubi za stopu, ves primo še dve naslednji sezoni. Kutecek, Wagner je sam, naši so spet izpadli iz igre. Pad Slovenije. Poizkuš igre proti Horženu, neuspešno proti napad Avstrije. Prvič so Avstrici izpeljali proti. Cekte, slava podaja, potem pa je Jovičič rešil, ampak Horžen. Tule je Jovičič potem rešil s podajo nazaj, ampak Horžen je bil neuspešen. Kutecek in vratnica Weber potem popravlja. To 15-14. Le, odbita žoga, točno. Uniček, spet Zarabec. In slaba podat. Božovič prestregel je zdaj Uniček tole žogo in popravil napako, ki jo je storil proti golu. Tokrat je zadev. Janko Kunt je do konca in Cehte je vrgel mimo. Prvi polčas je končan. Cehte, Henigman, Zarabec oziroma kasneje Uniček. To je ta zonalna linija, ki ni uigrana, ki še manjka kar nekaj. Zelenec, Bombač sam in Mestel ima 8 obramb. Lesjak je v prvem polčasu ostal pri eni sami obrambi. 6 sezon že igra, ja, tam. Zdaj le od daleč Živkoviča. Naši pa dobro v protinapadu.
zopet ta hiter prenos žoge, ja. Počakal, gledal, če seveda ne bi tukaj Kudrin, bi sam potegnil, ampak lepa asistenca, Kudrin tudi lepo zavrtinčena žoga, tako da tehnike izjemno dobro deluje. Še ena, bilik je to potem. Toga naši spet zujejo, zakaj so poklicani v reprezentanco. Ja, to so tudi nek način igravci, od kateri postavitev dočim, na kateri pa še morajo dati. Dobro so se zdaj naši vrnili, Bilik na koncu je... V času omenila, Bilik je bil na začetku malce zdržan. Dolg napad. Sta označila sodnika, Lobač na drugo stran, Mačkovšek, mimo, prva sedem metrovka, ne, druga Novak je zgrešil eno v prvem polčasu, no tokrat padol. Spet je ostal sam na črti, to bi... Vsi igravci zunanje linije gre maksimalno proti vratom, animira obrambne igravce in tukaj pod igralec, ki se največ troši igra tako v obrambi kot v napadu, je... Lepo. ...ki budi stigi, kjer je tudi eden izmed rekorderjev po doseženju zadetkov, ampak zaključuje karjero, vrnil se nazaj, postavlja... Takole je Frimel najprej povedel Avstrijo v vod. Prvi ligašu, kjer je bil tudi trener, pomočnik našega selektora Žvižej. Proti krožnemu napadalcu, tokrat naši dobri Novak. Sam je na drugi strani kot... Spet na črti sam Mačkovšek, sam je suholežnik in zlahka zdaj... No, potem pa so naši. Tukaj se samanci zaštrikala in ja, izkušeni Weber je to seveda izkoristil. Tretji najboljši strelec avstrijske reprezentance. Bilik pregrava, Višek je zdaj uspel Avstricem, tako da so tudi grešijo. In spet je v akciji igralec, ki sva... V slovenskih vratih, zopet je v vratih Lesjak, kajti v... Dolenec zdaj iz težkega položaja je vodita dve mesti iz skupine. Novak je spet povsem sam, Domen Novak. Kutece. Bilik na krilo. Res zadev. Žogo. Gombač. Dolenec. Mačkovšek. Lep Višek. In uspešno. Dokazuje, da je res v vrhunski formoda Slovenci v protinapadu, suholežnik, zdaj. Pri rezultatu 24-24 je Slovenija odigrala par dobrih obramb, hiter prenos žoge na drugo stran, delni rezultat 4-0, je seveda to spremenil malce. Weber. In zadev je 28-25. Vratar, Dolenec je vtekel, pa slaba podaja suholežnika. Vrata Slovenije so prazna. Zdaj se je vrnil Lesjak. Spet Rokovniček. Niček direktno na krilo. In uspešen je bil na krilo. In mimo žoga za Slovenijo, ki je v tem trenutku polni postavi, toda tu je že proti napad Marguča. Prednosti proti Avstriji. Bilik je zdaj močno zabil. Na podrobju najdejo rešitve. Dolenec, spet Henningman. Na krilo in Marguču ni uspelo. Prišli do žoge. Božoviču je ušla. Bilik. Sedaj so tudi Avstrijci poskušali s sedmimi igravci in tudi so se malce zreni še nihata v tej igranosti še. Hrvaški obe tekmi gosta v Poreču. Zdajmo eksperimentiranja, uigravanja, preizkušanja akcij. Temu so namenjene te prijateljske. Biti neke akcije seveda in probati potem dati tisti svoj maksimum. Ne morejo za zdaj
preigrati Slovenije. Dobro so naši kombinirali v napadu. Cehte se je dvignil, prej lepo zadel. Kutecek, Bilik. Bilik na krožnega napadalca in... Ja, in zanimivo, da zelo dobro se postavlja, ima ta občutek za ta prostor, pa... Ovniček, Cehte zdaj s prodorom, potem pa 77 metrov. In Hojzle uspeh, dober podatek. Hojzle je tole 5 minut, tekme v Slovenj Gradcu teče. Slovenija vodi z 31-30, toda Avstrijci so v napadu in Bilik zabija za 11. Bo prezemal to odgovornost, tukaj tudi vidimo dejansko na 9 metri. Je dal, oziroma 5 jih je dal v drugem polčasu Pajoviča. Kar nekaj tekem sta odigrala skupaj Uniček za Rabec. Naši zdaj skušajo s hitro igro pridobiti prostor in so ga tudi pri 20 letih spet prišli do zmage. Ja, pa in stigre sedaj v tej postavi za Uničekom in pa za Rabcem na zelo. Avniček spet proti Horženu, žoga je izgubljena, Avstrijci v protinapadu. In Avstrija vodi za do konca. Cehte proti golu. In uspešno ima. To je seveda del treninga, lahko del priprav, da se je v napadu z 7 igralci. Tako da kljub temu, da se rezultat lomi, akcija ni bila uspešna, seveda sledi dvig rok sodnikov in dolgi napad. Naslednjikrat zadnja akcija Slovencev, Ovniček, Horžen, da je zaustavljena. In še enkrat Avstrijci, Bilik, Utecek na krilo in 7 metrov ko ostane. Varianta, ki se je pokazala tukaj, Horniček nekako iz pol prekrška, seveda je tukaj Miljan Vujović. In vendarle napaka Vebra. 34 proti 33. Poglejmo še enkrat. Takole je Vujović stegnil nogo in rešil čast Slovenije. Ja, lahko, da bi mogoče bilo nekaj premora, bodo sicer imeli.